Spoštovani bravci, dragi prijatelji knjig in knjižnic, cenjeni uporabniki knjižnice Rogaška Slatina. Virus se nikakor noče posloviti od nas in nam že drugo sezono onemogoča druženja ob zaključkih naših zelo odmevnih bralnih projektov. Ampak mu kljubujemo. Tako vi, ki ste vso dolgo zimo kljub vsem oviram prebirali knjige z priporočilnih seznamov, kot mi, ki smo za nagrado in zahvalo za to v našo in vašo družbo povabili zanimive goste, katerim boste, verjamem, zanimanjem prisluhnili. Naj namignem, da nas bodo obiskali Pika in Cena iz Pravljice, Nik Škrlec, Manca Izmajlova in Aljoša Bagola. Mesec april je tudi sicer mesec branja in letošnji bo res pester. Zato spremljajte naše objave na spletni strani, Facebook profilu in YouTube kanalu. Če si ne boste uspeli ogledati premier, ne bodite žalostni. Vsi dogodki bodo na omenjenih kanalih ostali in vam bodo na voljo za ogled, ko vam bo to čas dopuščal. Ob koncu pa naj iskreno čestitam vsem letošnjim prejemnikom priznanj za osvojeno bralno značko z željo, da bodo knjige vaše zveste sopotnice tudi v prihodnje. Slatinske knjižničarke optimistično zremo v prihodnost in se veselimo dni, ko vam bomo lahko stiskom rok tudi osebno čestitale. Ker pa so pred vrati prazniki, vam želimo, da jih preživite mirno in v družbi svojih najbližjih, predvsem pa bodite zdravi.